pol bi ga sfaširil na, da ni to fino faširan, da je izmlet. Definitivno bi ga jaz solil, mogoče preden bi ga dal pet, pa pri peki bi ga rajš pekel v, na plošči oziroma v, v neki ponvi, ker v ponvi se on peče v lastnem soku, ker na žaru ta sok odteka dol na žar. Če je nasolen, prej je, je cel presolen, cel pulpet je slan. Tako je pa v bistvu slan samo zunaj, v sredini je pa, bom rekel, brez okusa, oziroma je samo okus mesa. Pri mesu, ki ga mešamo, sploh če ga mešamo z roko, roka ima 37 stopinj in ko ti meso mešaš, narediš na mesu en filet. Mislim, če bi ga mešal z nekim žlicam, oziroma da ni temperaturne razlike take, je v redu. Če ga pa mešaš z roko, se mi pa zdi, da zaradi tega pol pulpet rajše razpade. Se pravi, takrat pol vedno daje vmes kakšen veziv, kakor je jajc ali neki, zato da pol rata pulpet tak, kaj je. Je pa res, da če ti v bistvu nekje stanšaš meso, ga pol prej prepečeš. Ponu pa definitivno priporočam, da je čim težja, se pravi lito železna, kakršna pol. Težja kastrola, ki je večja akumulacija toplote sprejme in ko ti daš meso v ponu, sploh če je večja količina mesa, pa če je lahka ponov, v bistvu vsa ta energija, ki je v ponvi, ki bi mogla biti vroča, zgine, gre v zrezek in potem se več ne peče, ampak se kuha. Oziroma, če pa nima možnosti težke kastrole, ne pa po en hamburger peče, ne po 3-4 na en.